Pozdravljeni. Na vrsto je prišel tudi komentar k veliki nagradi Japonske. Poglejmo si skupaj, kaj se je zanimivega zgodilo. Tudi tokrat se bomo najprej ustavili pri vseh tistih zanimivih točkah, ki smo jih videli na dirki. V drugem delu bomo pa še nekaj minut porabili za napovedi strategij in jih preverili s tistim, kar so ekipe v resnici pokazale na progi. A začnimo samo veliko nagrado. Verjamem, da marsikdo izmed vas je želel, da bi se trend velike nagrade Singapurja nadaljeval nekako na Japonskem. Ampak že v uvodnem prispevku smo ugotovili, da so karakteristike proge v Suzuki čisto nekaj drugega od one v Marina Bayu. In s tem, ko se je uravnoteženost bolida nekako premaknila proti prednji osi, je Red Bull z Maxom Verstappenom zopet začel kazati svojo premoč. Ne smemo pozabiti, da Max je bil najhitrejši na prvem, na drugem, na tretjem prostem treningu, najboljši je bil na kvalifikacijah in seveda na koncu tudi na dirki. A tu ne smemo pospraševati. Gre za kombinacijo Red Bulla RB19 in Maxa Verstappena. Namreč Sergio Perez v tej priložnosti je zopet pokazal, kakšno prednost daje sam voznik. Verjamem, RB19 je napravljen po željah Maxa Verstappena, ampak on zna vse to spremeniti tako, da praktično mu ni para, ko so vse karakteristike na pravem mestu in ko gre vse tako, kot so si zamislili. To, da so pri Red Bullu postali konstruktorski prvaki, menim, da ni presenečenje za nobenega izmed nas. Potrebno je bilo doseči točko več od prvega zasledovalca, ki je v tem primeru tovarniška ekipa Mercedesa. In pravzaprav bi lahko dejali, da je bila zmaga Maxa Verstappena pričakovana. Ukolikor Max ne bi zmagal, bi bilo pravo presenečenje. Ampak presenečenje je bilo to, da na drugim in tretji stopnički zmagovalnega odra sta bila oba voznika McLarena. Namreč, če smo govorili o veliki nagradi Singapurja in sedaj spremljamo rezultate velike nagrade Japonske, bomo videli, da ekipa z Wokinga je tista najbolj konstantna. In to lahko pomeni, da pri McLarenu so začeli razumevati, katera je tista prava razvojna pot. Hitri so bili na dveh izjemno različnih konfiguracijah proge, kar so dobri obeti za naslednjo sezono, kjer ne bo velikih tehničnih sprememb, kar se tiče pravilnika. In prav to, da na Japonskem sta bila Lando Norris in tudi Oscar Piastri na zmagovalnem odru, je močan udarec predvsem za skuderijo Ferrari, ki je prišla iz izjemno dominantnega vikenda v Singapurju, kar naenkrat na tisto mesto tretje sile na štartnem razporedu. Verjamem, nihče izmed nas ni pričakoval, da Ferrari se bo boril za zmago tudi tu na Japonskem, ampak da bo McLaren s tako lahkoto hitrejši, pa mislim, da je razočaralo marsikoga izmed nas. In tu se moramo ustaviti še pri eni, po mojem osebnem videnju, dokaj pomembni točki. Pri Ferrariju so zopet Carlosa Sainza mlajšega potisnili mesto navzdol. Res, Charles Leclerc je bil hitrejši na kvalifikacijah in zato je prav, da so mu dali na prvem postanku prednost. Ampak Lewis Hamilton s tovarniškim Mercedesom je Carlosa Sainza mlajšega prehitel z undercutom na drugem postanku. In seveda, tu se poraja vprašanje, zakaj na drugem postanku so pri Ferrariju
dali zopet prednost Leclerju namesto Sainzu. Verjamem, za marsikoga je vse eno četrto in šesto mesto ali četrto in peto mesto. A menim, da zaradi tega ne bi smeli delati razlik. Carlos Sainz mlajši je zmagovalec prejšnje velike nagrade in ekipa bi mu morala pomagati ohraniti peto mesto, ki so ga izgubili samo zaradi prepoznega postanka. Mercedes ni bil hitrejši od Ferrarija. In seveda govorim o tisti grobi hitrosti na progi. Lewis Hamilton je prišel do petega mesta samo zaradi strateškega izbora pri skuderiji in marsikdo bo dejal, koliko podobnih ali še hujših napak smo videli v preteklih sezonah, ampak čas je, da pri skuderiji nehajo z takšnim obnašanjem in mi navdušenci lahko tudi nehamo z iskanjem takšnih izgovorov. Seveda tudi pri Mercedesu so tvegali in izgubili z Georgeom Russellom. Izbrali so si strategijo z enim samim postankom, ki pa ni prinesla nobenega bonusa. Praktično George Russell ni pridobil nič, ampak po drugi strani niti ni izgubil toliko oziroma ni izgubil nič. Pravno formalno je pravzaprav pridobil mesto, kajti šteti moramo tudi odstop Serhija Pereza, ampak z tem tveganjem so si pri Mercedesu želeli priti pod zmagovalni oder, morda na tretjo stopničko. Ampak vse eno, pokazali so drznost, čeprav se zadeva ni končala tako, kot so si jih želeli in pravzaprav v mojih očeh pokazali nekaj malega več kot Ferrari. A verjamem, da mnoge navdušence ta moja razlaga ne bo potolažila, ne bo razveselila. Dejstvo je, da tako Ferrari kot Mercedes na progi na Japonskem sta pokazali izjemno slabost v primerjavi z Red Bullom, kar ni nič takega, ampak predvsem v primerjavi z McLarenom, kar pa je boleči udarec, morda bi dejali celo malce pod pas. In McLaren v tem trenutku v mojem osebnem videnju je izjemno dobra, če ne druga najboljša ekipa. Če smo iskreni, pri McLarenu so bili hitri v Singapurju in so bili hitri na Japonskem, na dveh diametralno nasprotnih konfiguracijah proge. In seveda to v razmislek, kaj lahko pričakujemo v naslednji prihajajoči sezoni. V samem komentarju novic smo govorili o tem, da pri Alfa Tauriju bodo potrdili vozniški par za naslednjo sezono in brez presenečenj. Liam Lawson je ostal dobesedno brez sedeža oziroma je dobil potrditev za svojo rezervno vlogo. Ampak tudi tu na Japonskem, na praktično drugi domači dirki, kar se tiče ekipe Alfa Tauri, je bil pred svojim moštvenim kolegom, kar nam mnogo pove o njegovih kvalitetah. Po mojem videnju si zasluži sedež v svetovnem prvenstvu Formule 1. Zakaj tega pri Alfa Tauriju Red Bullu ne razumejo, ostaja skrivnost. In pravzaprav bi lahko dejali, da na prvi pogled je bila dirka za veliko nagrado Japonske nekako dolgočasna. Trebalo se je malce potruditi, da smo dobili tiste zanimive točke, ampak videli ste, da zanimivosti je bilo kar nekaj. Seveda v primerjavi za veliko nagrado Singapurja, velika nagrada Japonske ni bila nič posebnega. In mislim, da tu se strinjamo vsi. A sedaj, če pogledamo malce napovedi strategij, bomo verjetno presenečeni, ko bomo najprej zagledali tisto, kar so si nekako zamislili pri Pirelliju. Kot običajno štiri variante in vidimo lahko, da po njihovem tista najhitrejša je varianta z dvema postankoma, kjer drugi in tretji del vozniki odpeljejo na pneumatiki hard. In seveda, tu se vidi veliko razliko s tistim, kar sem nekako razmišljal sam
In vidimo lahko, da samo ena varijanta je tista, ki nekako se upada. Začeti na pneumatiki soft, iti na pneumatiko hard in na to preiti na pneumatiko soft. A zanimivo je nekaj drugega. Namreč tako napovedi Pirellija kot tiste, ki sem jih napravil jaz, so se razblinile že pred samim štartom. Večina štartnega sporeda si je izbrala pneumatiko medium za prvi del dirke. In to je bilo izjemno boleče, ko pravzaprav že pred samim začetkom vidiš, da si se zmotil in to na polno. A po drugi strani sprašujem marsikoga, kako bi bilo možno napovedati, da bo najbolj uspešen prvi del dirke odpeljan s pneumatiko, ki je na krog počasnejša za sekundo. In verjetno tudi tu vidimo napako pri samem računanju. A treba je povedati nekaj. Sam sem za najboljšo strategijo označil tisto z dvema deloma na pneumatiki medium in seveda delom na pneumatiki soft. Pirelli je menil, da je najboljša izbira tista z dvema deloma na pneumatiki hard. In če pogledamo, kaj so napravili najboljši, bomo videli, da pravzaprav Max Verstappen je uporabil dvakrat pneumatiko medium, enkrat pneumatiko hard, oba McLarena pa obratno. In lahko bi dejali, da tako sam kot pri Pirelliju nisem zadel tistega, kar sem si zadal, torej dokaj točno strategijo, ampak pri napovedih smo bili pri obeh izračunih dokaj blizu, eni pri enem delu štartnega razporeda, drugi pa pri drugem. A zopet dokaz, da od doma se da marsikaj predvideti in kdaj pa kdaj se človek tudi zmoti. A po drugi strani zmotili so se tudi pri Pirelliju, kjer imajo več podatkov, več izkušenj, pravzaprav so prisotni tudi na progi. A seveda pri naslednji veliki nagradi začnemo znova. In takrat bomo zopet videli, kdo je imel prav in kdo ne. Tokrat prav nismo imeli niti jaz in niti Pirelli. A za današnji komentar dirke velike nagrade Japonske bo to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.